Kulturno društvo Franc Koter Trzin je na oder postavilo novo predstavo Orkestracija. Premierna uprizoritev je bila 21. februarja v nabito polni dvorani Kulturnega doma Trzin. Predstava, ki je spretna združitev delov orkester in osem žensk ter avtorskih vložkov režiserke Tatjane Peršuh, je bila odigrana vrhunsko, kot smo za sedme kuda že navajeni. V zgodbi spremljamo zbor desetih pevk in pianista, ki nastopajo v zdraviliškem baru, v katerem se ljudje zdravijo zaradi zaprtosti. Vsaka od pevk in tudi pianist razkrijejo svoje krute, banalne življenjske odločitve, odnose z materjo, hčerko, ljubimci, v katere trdno verjamejo, da so dobri in edino pravi. Namesto, da bi peli, se ljubosumno prepirajo, zato postaja šef lokala vedno bolj nezadovoljen z zborom. Med predstavo začutimo, da zna pevski zbor odlično zapeti in pianist odlično zaigrati, a ljubosumni spad nastop kmalu prekine. V resnici pa ni nič tako, kot si prefinjene pevke predstavljajo. V predstavi igrajo Urban Gradišar, Ana Perc, Ksenja Dvoršak, Katarina Ručigaj, Jožica Ozimek Brčon, Gordana Granatir, Klaudija Klemenc, Jelka Moravec, Pika Polona Penca, Katja Podgoršek, Natja Levec, Simon Magica in tudi trzinski župan Peter Ložar. Premierna predstava je bila nagrajena z bučnim aplavzom, ki so si ga zaslužili vsi in vsak posebej. Za vse, ki ste premiero zamudili, pa obvestilo. Prva ponovitev bo 7.3., druga pa 12.3. Zaželene rezervacije preko info@kut-trzin.si.